Različni kotiček z Diano na Temi. Kids TV. Dober večer, otroci! Spet smo v pravljičnem kotičku. Čas je za pravljico, ki vas bo zazibala v lahek san. Danes sem si izbrala knjigo Življenje v gozdu, avtorice Deni Kragl. Poglejte. V knjigi je 10 različnih pravljic. Danes sem se odločila, da vam preberem pravljico o prstkih. Ste že radovedni? Dobro poslušajte. Nekoč, že dolgo je tega, je daleč v gozdu živelo 5 prijateljev. Palec je bil najdebelejši, kazalec je rad opravljal, sredinec je bil najvišji, prstanec se je rad hvalil svojo lepoto, mezinec pa je bil radoveden malček. Nekega dne so se odločili ustvariti hišico na drevesu. Palec je hotel narediti široko hišico kar na tleh. Kazalec si je ves dan samo ogledoval druge hišice. Sredinec jo je hotel narediti na najvišji veji, da bi od tam videl vse povsod naokrog. Prstanec si je želel stekleno hišico, ki bi odsevala njegovo lepoto. Mezinec pa bi se najraje skril v ptičje gnezdo. Pogajali so se ves dan in vsak od njih je vztrajal pri svojih željah. Ko je prišel večer in so postali utrujeni, ko je zapihal vetrček in jih je presenetil mraz, takrat so se stisnili, trdno skupaj se objeli in greli drug drugega. Nič več ni bilo pomembno, kdo je debel, kdo majhen, kdo pameten in kdo lep. Ugotovili so, da je največ vredno to, da imajo drug drugega in da si pomagajo. Zato so naslednji dan skupaj zgradili hišico. Ta je bila dovolj široka za palec, dovolj lepa za kazalec, dovolj visoka za sredinec, dovolj steklena za prstanec in dovolj majhna za mezinec. Vse dneve so se v njej skupaj igrali, skakali v kupe listja, se kotalili drug čez drugega po travniku, izdelovali gugalnice na vejah, plesali v krogu, se pogovarjali ob ognju, se lovili in žgečkali. Ko je prišla noč in so bili zaspani, ter ko je zima potrkala na vrata, takrat so se močno objeli in iz svoje čudovite hišice skupaj opazovali zvezde. Pogovarjali so se, kako lepo se je skupaj smejati, peti in zaspati. Prstki že sladko spančkajo. Vse, kar moramo še mi narediti, je, da se močno objamemo, si pošljemo poljubčka in si zaželimo lahko noč.